A bi lahko potem rekel, da se tudi na tej konferenci v bistvu na nek način prizadevate za to spremembo organiziranosti, kakršna je danes, recimo, da ne glih ne kritiziram, ampak katoliška cerkev pa njeno drevo in organiziranost, hierarhična organiziranost kot drevo, medtem ko recimo ravno v obdobju cvetja so se začele psihedelične, recimo tudi gobe uporabljati in danes imajo tudi z eni bolj znanih mikologov na tem svetu idejo, da je treba družbo spremeniti v to micelijsko formo, tako kot je internet, mreženje, Ja. povezava, ne pa neka avtoriteta. Ja, zdaj tele mreže se lahko razvijajo na dvoje. Zdaj ne smemo pozabiti na to, da imamo gobice, ki so zelo prijetna reč, ne, in imamo tudi različne druge oblike gliv, ki so smrtonosne, pravzaprav razvijajo najhujše strupe, kar si jih lahko zamisliva v organskem svetu. Ne. Jaz ne bi častil te Deleuze-Guattarijeve teze o micelijski oziroma mrežni strukturi organizacije, ki naj bi bila učinkovita alternativa hierarhičnim organizacijam. Čeprav seveda ni dvoma, da je na prvi pogled bolj prijazna. Tisto, kar je ključno pri vsem skupaj, je, da obstajajo, seveda, če izhajava iz te primerjave z glivami nasploh, primeri sožitja, ne? Vzajemnega sožitja, ki so na katerih temelji sobivanje dveh različnih vrst. Ne? To je nekaj popolnoma drugega, torej simbioza namesto boja za preživetje. Simbioza pa ne v tem smislu, da ima kdorkoli izgubo, ampak imamo vsi na nek način korist od tega, da sodelujemo drug z drugim. Tule na nek način vidim tisto. Torej, niti ne drevo, niti ne miceli, ampak na nek način iskanje še bolj radikalno kompleksnih načinov sobivanja. Zdaj, da se razumemo pri eni stvari. Ne? Na prvi pogled se nam zdijo tradicionalne družbe na nek način zamrznjene v času in preproste. V resnici so preproste samo v tehnološkem smislu in v smislu tistega aparata, ki ga pač proizvede država. V tem najelementarnejšem smislu medosebnih odnosov oziroma odnosov med posamezniki, ki temeljijo večinoma na sorodstvenih vezeh, so pa te družbe izjemno kompleksne in tudi razvijajo neverjetno učinkovite načine vzajemnih odnosov med posamezniki, ki jih je zelo težko opredeliti in tudi zelo težko razložiti. Podobni so, kaj jaz vem, najbolj kompleksnim strukturam v matematiki. Ne? Skratka, tam nekje od Hilbertovih prostorov naprej šele najdemo kakšne primerjave s tem, ne v kakšni aritmetiki ali pa nekih preprostih stvareh. Ne? Ni mogoče si predstavljati, da je človeška družba kar preprosta dogovor dveh, treh ljudi, a zdaj bomo pa živeli tako, kot smo rekli. Jo, te stvari so precej kompleksne, še imajo globlje korenine. No in tukaj ne smemo nikoli spregledati tega, da v teh koreninah, karkoli že to je, se skriva se skriva določena simbiotična razmerja oziroma sodelovanje v bistvu, ki pomaga različnim, in to je bistveno tudi pri Kropotkinu, različnim vrstam za preživetje, torej ne znotraj ene same vrste, ampak drugim različnim vrstam. Ne? To je samo metaforičen prenos seveda za človeško kulturo. Ne? Koliko te različnosti pa še sploh obstaja zdaj znotraj tega neoliberalnega sistema, tudi prej si Ja. omenil našo izkušnjo, ki pač je ena izkušnja zgodovine, Ja. zdaj smo v Evropi, koliko Ja, hitro to je požira? zelo dobro vprašanje. Ne? Imamo občutek enega strahotnega uniformiranja našega vsakdanjega življenja tukaj v Evropi, ker konec koncev so nas preplavili proizvodi, ki dominirajo v tem trenutku na trgu. Ne? Ampak na drugi strani pa prav ta pritisk tega poenotenja sprošča lokalne odzive. In ti lokalni odzivi ne bodo nikoli segli, ne vem, do vrhov tega sveta, ampak z majhnimi učinkovitimi koraki pravzaprav dosegajo ljudi, za katere gre, torej lokalne ljudi. Ne? Ljudje bodo prej ali slej siti te uniformiranosti oziroma vse se je že praktično. Tako da
Če gledamo načine, kako se lokalne skupnosti adaptirajo na izzive iz okolja, moram reči, da smo v antropologiji zelo optimistični. Vse etnografske izkušnje nam dajejo, ne bom rekel optimistične, ampak dajo nam možnost videti ustvarjalnost preprostih ljudi v njihovem dejanskem življenjskem okolju, ki je bistveno večja, kot smo ponavadi pripravljeni priznati oziroma opaziti. Tukaj govorimo o zelo preprostih ljudeh, kako se znajdejo na trgu, kako se znajdejo v teh barakarskih naseljih, predvsem v Latinski Ameriki, ne, in pa ponekod še v Aziji, do Afriki ne govorimo. To je ustvarjalnost, ki je prav neverjetna. Ti ljudje se naučijo preživeti z tistim, kar jim pride pod roke in spremenijo tako, da uživajo v življenju na tist svoj način. Ni čisto vseeno, odkot kakšna reč prileti. Tukaj v Evropi pa se enostavno ustavljajo naše predstave o raznoličnosti, predvsem pri jezikih in pri nacionalnih enotah. V resnici pa seveda spregledujemo dejstvo, da je več razlik znotraj posameznih nacionalnih enot, kot pa med nacionalnimi enotami, pa če povem malo grobo, ne. Razlike med avstrijskimi štajerci in slovenskimi štajerci, če gledamo na konzum solat, ne, so precej manjše kot razlika med Kranjci in štajerci v Sloveniji. Govorim seveda o tem, kako solato pripravljamo. Ne. In podobnih trivialnosti je ogromno. Tako da neko čaščenje raznoličnosti tam, kjer je vidno, je v bistvu krinka za to, da si nekdo želi stvari poenotiti. Ne? In to je hud problem sodobnega, recimo neoliberalnega govorjenja, pri katerem se govorijo stvari, ki seveda nima nobene zveze z resničnostjo, jih pa moramo vsi na nek način požreti, ker nam pač nič drugega ne preostane. Ne? In medkulturni dialog je ena taka tipična reč. Ne? Živimo v letu medkulturnega dialoga in nihče se pravzaprav ne vpraša, zakaj potrebujemo sploh dialog med kulturami, a ni to nekaj samoumevnega, da smo ves čas v dialogu. Dialog potrebujemo takrat, ko ga nimamo in ga moramo vzpostaviti. Težave je v tem, da se nihče ne vpraša, zakaj ga nimamo. Nimam ga pa zato, ker smo ga uničili in to je enostransko, ne. Ja, no, to sem tako hotel vprašati, kako gledaš tudi na, mi smo predsedovali Evropski uniji in to je bila ena glavnih evropskih tem tega leta, medkulturni dialog. Pač glede na to, da vsaj jaz nisem skoraj nič zasledil oziroma malo stvari, bi lahko rekel, kaj, da so v dialogu naravno in ne rabijo imeti medkulturnega dialoga? Vredno ne. Točno tako. Ne, za večino, koliko toliko recimo svetovljanskih ljudi je medkulturni dialog seveda to, da poslušamo kakšnega glasbenika iz Zahodne Afrike in rečemo, evo, to je to, ne. Potrebujemo enega pridigarja, ki nam bo povedal, hej, najprej se moraš naučiti bontona, pa se pa pogovarjal. Ne, povedati moraš to, ker te žuli, ne. In to je najtežje. No, če so že pržuli, kaki so največji žulji današnje antropologije? V bistvu antropologija zdaj stopa zelo velikimi koraki navzven iz teh sfer, ki se jim reče akademsko-raziskovalne sfere. Tukaj zdaj ni nobenega dvoma, da je to postala veda, ki je ne samo samostojna, ima svoj predmet, svojo metodo, svojo zgodovino, svoje velika imena. Mimo grede rečeno, Levi Strauss praznuje leto stoletnico rojstva in mu bomo tudi posvetili en del, simbolno posvetili en del programa. V bistvu sam raziskovalni prostor ni več dovolj za razvoj antropologije. Zdaj stopamo na različnih ravneh v to, če mu rečemo praksa. Ne. To skriva seveda ogromno pasti, ogromno težav, ogromno izzivov, ampak ena od stvari, ki je zelo pomembna, je pa ta. Mi potrebujemo ljudi, ki znajo poslušati in prenesti tisto, kar so slišali.